Državni zbor je na drugi redni seji obravnaval novelo družinskega zakonika, ki ga je na osnovi nedavnih odločb ustavnega sodišča spisala aktualna Golobova vlada. Novela je sporna z več vidikov, tako z pravnega, demokratičnega kot etičnega. Novela ukinja zakonsko zvezo moža in žene kot tako, saj jo redefinira v zakonsko zvezo dveh oseb, kar sicer vključuje tudi istospolne pare, vendar pa odpira široko nevarno polje definiranja. Poleg tega pa novela prinaša tisto, kar je z etičnega vidika in vidika varovanja otrok najbolj sporno. To je, da bo država od sedaj naprej lahko otroke dajala v posvojitev tudi istospolnim parom. Ti pa po svoji definiciji otroku že vnaprej odrekajo možnost in pravico do mame in očeta, s čimer bodo otroku, ki bo dan v tovrstno posvojitev, a priori oduzeti optimalni družinski pogoji za njegov razvoj. Z enostavno formulacijo v predlagani noveli zakona odpravljamo neustavno stanje, odpravljamo diskriminacijo, ki je več let pestila istospolne pare, in odpravljamo neenakost, ki so bili ti deležni. Na levem političnem polu z aktualno Golobovo vlado in njegovo parlamentarno koalicijo na čelu stokratno novelo družinskega zakonika dajejo v ospredje tako imenovane pravice istospolnih parov in jih postavljajo celo pred pravice otrok. Poudarjajo po njihovih besedah dosedanjo diskriminacijo istospolnih parov, čež da so jim bile po obstoječi zakonodaji kršene pravice, ker niso mogli posvajati otrok in ker niso mogli skleniti zakonske zveze. Kljub temu, da posvojitev otroka ni človekova pravica in kljub temu, da so že od leta 2006 lahko sklepali istospolno partnersko skupnost, ki jo je kot prva uzakonila tedanja desna vlada, od leta 2015 pa istospolno partnersko zvezo. Na levi strani so sicer prikazali trhlo luknjasto argumentacijo s kontradiktornimi in nelogičnimi trditvami. Na dan odločitve ustavnega sodišča so mnogi bili ponosni na družbo, ki pripadajo, saj so dobili jasno sporočilo, da tudi ta družba se svojim ustavnim redom ščiti in upošteva pravice manjšin. Da je ustavno sodišče zgolj odločilo, da imajo istospolni pari, tako kot raznospolni pari, pravico in možnost sodelovati v postopkih posvojitve. Posvojitev ni pravica nikogar. Torej, bistvo odločitve ustavnega sodišča ni tehtanje koristi in škode, temveč v izkoreninjenju diskriminacije istospolnih. Pomembna pa ni enakopravnost na pravni ravni. Bistveno bolj pomembno je razblinjanje strahov in predsodkov do LGBT plus oseb v vsakdanjem življenju. V levi vladajoči koaliciji tako hkrati priznavajo, da posvojitev otroka ni pravica, a hkrati zagovarjajo, da istospolni pari morajo imeti pravico posvojiti otroka. Zagovarjajo, da večina ne sme odločati o manjšini, kljub temu, da je prav odločanje večine jedro demokracije in da je krepka večina v Sloveniji že na več referendumih tovrstne spremembe družinske zakonodaje vsakokrat zavrnila. In kot je jasno iz njihovih izjav, jim je bolj kot za koristi otrok in enakopravno ureditev istospolnih zvez očitno bolj mar za odpravljanje neke navidezne stigme istospolno usmerjenih posameznikov. Na drugi strani politična desnica in poslanci opozicije na prvem mestu poudarjajo otrokove koristi in opozarjajo pred premnogimi nevarnimi posledicami zakonodajnih sprememb, ki jih prinaša vladna novela. Razprave opozicijskih poslancev na seji so bile za razliko od koalicijskih poslancev bistveno bolj racionalne in utemeljene z močnimi argumenti, ki jih je stežka argumentirano izpodbijati. Razgrnili so številne hudo sporne vidike predlagane vladne novele. Družinski zakonik zanimivo še vedno ohranja določbo, da je pomen zakonske zveze v zasnovanju družine, nerazumljivo pa je, kako je lahko pri zasnovanju družine pomen zveze med možem in ženo enak kot pomen zveze med dvema osebama istega spola. Istospolna partnerska zveza je v dosedanji ureditvi med partnerjema že določala vse pravice in obveznosti, kot veljajo za zakonsko zvezo med možem in ženo. Obe zvezi sta bili izenačeni v vseh elementih, razen pri posvojitvi otroka ter oploditvi z biomedicinsko pomočjo. Edini dejanski učinek nove ureditve, ki jo prenaša odločitev ustavnega sodišča, je možnost dveh žensk ali dveh moških, da posvojita otroka. Temu v Novi Sloveniji nasprotujemo. Korist otroka namreč pretehta nad vsakim interesom odrasle osebe. Na posvojitev ne bi smeli gledati kot na pravico odraslih oseb. Pravica do posvojitve ne obstaja. Na njo moramo gledati izključno kot na dolžnost, da otroku zagotovimo najboljšo mogočo družino.
Zveza moškega in ženske je zveza, iz katere po njeni naravi izvira novo otroško življenje. Na drugi strani je zveza med dvema ženskama ali dvema moškema zveza, iz katere po njeni naravi novo otroško življenje ne more izvirati. Temelji človeške kulture ter celo naša ustavna ureditev z razlogom prepoznavajo poseben pomen tako materinstva kot očetovstva. V Novi Sloveniji si želimo, da bi lahko posvojenemu otroku zagotovili oboje, ter da ne bi bil prikrajšan za eno od teh dveh neprecenljivih dobrin. Ustavno sodišče je s to odločitvijo podprlo prastare jezove, ne da bi vedelo, kako daleč se bo voda razlila. Odločanje o tej vsebini bi moralo po našem mnenju ostati v pristojnosti zakonodajalca, oziroma, če smo bolj natančni, v pristojnosti ljudstva. Ljudstvo je o tem namreč že povedalo svoje mnenje. Dvakrat, skoraj 700 tisoč glasovi, se je na dveh referendumih zavzelo za to, da tudi posvojeni otroci dobijo očeta in mamo. Predlog, ki ga obravnavamo danes, pa to jasno izraženo voljo ljudstva v celoti in brezsramno potepta. V vseh naštetih primerih je Ustavno sodišče referendum dopustilo. Po referendumu v letu 2015 je nekdanja poslanka SMC, danes pa predsednica sodišča v Mariboru, Jasna Murgel zapisala, citiram, eno leto hitro mine, vmes menjamo sodnike Ustavnega sodišča. Očitno se je to tudi res zgodilo, saj tokrat Ustavno sodišče odločalo tudi o nečem, o čemer ni bilo vprašano, in je popolnoma zanemarilo, da imamo zakon o partnerski zvezi, ki ga v odločbi sicer omenja, a odločbo zapiše tako, kot da tega zakona ni, in iz tega izpele, da je področje istospolne partnerske skupnosti popolnoma neurejeno, kar ne drži. Naj spomnim, da je bil tudi zakon, ki bi omogočal samskim osebam oploditev z biomedicinsko pomočjo, z veliko večino zavrnjen na referendumu. To bi namreč omogočilo nadomestno materinstvo in po izkušnjah iz drugih držav vemo, kaj to pomeni. Če poenostavimo, je otroke možno tudi kupiti. 12. člen Evropske konvencije o človekovih pravicah zakonsko zvezo omejuje na skupnost moškega in ženske. Njen pomen je v zasnovanju družine, kar smo zapisali tudi v Ustavo Republike Slovenije. V konvenciji o človekovih pravicah ni pravice do posvojitve in to ni človekova pravica. Do posvojitve pride zato, ker otroku, ki je zaradi različnih okoliščin ostal brez staršev ali ne more živeti v matični družini, iščemo najbolj primerno okolje za življenje. In ne obratno. To ni pravica dveh, ki sta si zaželela otroka, pač pa pomoč otroku. Še tako dober oče ne more nadomestiti matere in še tako dobra mati ne more nadomestiti očeta. Otrok pa si želi oba in za svoj razvoj oba tudi potrebuje. Že tako veliko otrok odrašča brez enega od staršev, tudi v slabih razmerah, in to so stvari, s katerimi bi se morali ukvarjati. V ZDA, kjer so posvojitve v istospolne skupnosti možne že 20 let, v zadnjem času prihaja do pričevanja teh otrok, danes odraslih oseb. Enoglasno so Kathy Faust, Robert Oscar Lopez, Millie Fontana in Heather Barwick spregovorili in povedali, citiram, posvojitev istospolno skupnost je zločin nad otroki. Vsi so tudi sprožili tožbe proti odločitvi države, ki jih je dodelila v istospolne skupnosti. Vendarle, saj je bilo v zadnjem referendumu jasno izražena volja ljudstva, pa ne samo to. Ko smo poslušali, ko smo sprejemali, pa bom tukaj kar povedala. Vodijo Miha Lobnika, se pravi zagovornika načela enakosti. In ko smo razpravljali o vseh teh temah, je rekel, ne, mi želimo imeti samo iste pravice, pravice. A ne? Sej se vsi razumemo, da otrok ni pravica, a ne? Otrok ni pravica. Ker če bi bila pravica, potem bi mogli mi to zadevo imeti na razpolago v trgovini, ne vem, blond, plave oči, črnga in tako naprej, ampak glejte. In je rekel, ne želimo. Mi želimo samo, da imamo enake pravice, tisto, kar so že 10 let civilne družbe opozarjale, pa ne samo slovenske, mednarodne družbe, civilne družbe, civilna združenja iz Amerike, je, da se tukaj želi priti oziroma delati na temu, da pride otrok kot pravica v sistem. A ne? Tukaj se dejansko na nek način mogoče poigravamo z naravo. Ne znam si predstavljati, kako lahko pride do tega, pa vemo nadomestno materinstvo. Sama v tem državnem zboru velikokrat povem, da se mi zdi to izjemna zloraba ženske.
in da je to povsem nedopustno kjerkoli v svetu to počet na ta način, za denar, da nekomu rodiš otroka in ga oddaš. Izjemna, izjemna zloraba ženske. Sprejemanje vseh ljudi, tudi istospolnih, nima prav nobene zveze z omogočanjem posvojitev tej ali oni skupini ljudi. To, da nekdo nima otrok, namreč na noben način ne zmanjšuje njegovega človekovega dostojanstva. Po drugi strani škodujemo lahko otroku s takim načinom priznavanja in izenačevanja posvojitev, če njegove dobrobiti res ne postavimo pred mogoče sebične želje nekaterih odraslih. A je to, da rečeš, to je moja pravica, a je to sebična želja, ali kakšna pravica je, ker to pravica do otroka ni človekova pravica. Ni človekova pravica. Dolce in Gabbana sta najbolj slaven homoseksualni par na svetu, tudi najbolj uspešen. In ona dva sta dejala, da je nesprejemljivo in da absolutno zavračala možnost, da bi homoseksualni pari posvajali otroke. Ker tak otrok ne bo imel normalne mladosti in je to tudi edino pač pravno pravilno, da se tega ne dovoli. Skratka, kar predlagate, je v očitnem nasprotju s temeljno listino človekovih pravic. V tej listini in v kateremkoli drugem dokumentu ne boste našli pravice do posvojitve. Taka človekova pravica ne obstaja, zato o njej Ustavno sodišče sploh ni imelo pravice odločati. Ampak si je to kar prilastilo in zdaj vsiljuje neko umetno ustvarjeno pravico in jo postavlja nad drugo pravico, pravico otroka, ki pa jo ščitijo mednarodni akti. Leta 1959, 20. novembra, je Generalna skupščina Združenih narodov potrdila deklaracijo o otrokovih pravicah. Samo preberem drugo načelo. Otrok mora uživati posebno varstvo. Z zakonom ali na drug način mu je treba omogočiti, da se bo v svobodi in dostojanstvu razvijal fizično, psihično, moralno, versko in družbeno, zdravo in normalno. V zakonih sprejetih za varstvo otroka naj bo otrokova korist poglavitno vodilo. Kasneje so ugotovili, morda vizionarsko, glede na odločitev Ustavnega sodišča Republike Slovenije, da se nekateri požvižgajo na to deklaracijo, zato so sprejeli konvencijo o otrokovih pravicah 20. novembra 1989. Konvencija, gospe in gospodje, pa je zavezujoč akt. In po slovenskem pravu se zavezujoči akti, ki so ratificirani in objavljeni, uporabljajo v Sloveniji neposredno in zavezuje vse in vsakogar, vključno s Ustavnim sodiščem. Zdaj, ali je bilo Ustavno sodišče pravno nepoučeno in so notne vedneži, ki ne poznajo temeljnega mednarodnega prava na področju človekovih pravic, ali pa so tisti, ki so odločili, tako kot so odločili, zavestno kršili mednarodno pravo na področju otrokovih človekovih pravic. To, gospe in gospodje, je pa srhljivo. Kaj pravi v svojem 21. členu konvencija o otrokovih pravicah OZN? Še enkrat povem, ratificirana in objavljena, zavezuje tudi se nas. Države pogodbenice, ki priznavajo ali dovoljujejo sistem posvojitve, jamčijo, da bodo otrokove koristi poglavitno vodilo. In zato se zavezujejo, da bodo potem skrbele za ustrezen postopek, za normalnost in tako naprej in tako naprej. In poglejmo 53. člen Ustave Republike Slovenije, ki v svojem tretjem odstavku pravi, citiram, država varuje družino, materinstvo, očetovstvo, otroke in mladino, ter ustvarja za to varstvo potrebne razmere. Današnja seja odpira, verjemite, še mnoge dimenzije, ki niso neposredno ta hip v zakonu, vendar jih odpira skozi stranska vrata. Eno od njih je vprašanje izobraževanja.
Vemo, da je priročnik za ljubezen je za vse enaka, kako se že imenuje, že pripravljen, ne? Da se bo vsiljevalo ideologijo kulturnega marksizma LGTB plus v šole. Kar se tiče posvojitev otrok, tisti, ki so imeli otroke, nekateri so pač iz heterozveze prišli v homoseksualno, to je že omogočeno zdaj, da tak starš, oče, mati otroka vzame s seboj in ga obdrži. Tukaj sploh ni nobenega problema. Problem je takrat, ko se posega po drugih otrokih, ne? Ki jim je država dolžna zagotoviti, a še enkrat citiram vse, 5 ljudi ali koliko že na ustavnem sodišču si je zmislilo in umetno pravico, negiralo dejansko zaščiteno pravico otrok in tisto umetno, neobstoječo pravico postavilo na dno in zdaj vi pravite, zdaj pa to smo dolžni uveljaviti. Ne, nismo. Jaz ne bom za to nikoli glasoval. Ker je to v nasprotju z mednarodnimi akti, ki me zavezujejo. In tudi vi bi morali tako ravnati. Ne? In kaj je v resnici ozadje cele zgodbe? Ozadje cele zgodbe je želja, da bi se družbo prepojilo s kulturnim marksizmom LGTB, predvsem pa, da se poseže v šole. Za to v resnici gre. Za teorijo spola, predvsem. Ne? In kam pripelje teorija spola, ki slišim, da se že ponekod propagira, tudi že v Sloveniji, si pa pogledajte na konkretnem primeru. Otroci, ki bi se morali igrati, so iznakaženi, operirani, nekdo s tem zasluži in za to v resnici gre. To, gospe in gospodje, je teorija spola v praksi. Ko grejo operirati otroke, z jih iznakazijo in ko otrok se zave, kaj se je zgodilo, ni poti nazaj. Tragedija zanj, za družbo, za vse. Nekdo pa pri tem fajn zasluži. Vsakdo, ki ima kakršnokoli usmeritev, ko gre za odrasle ljudi, za soglasje dveh odraslih ljudi, naj dela, kar hoče. Nihče od nas, verjemite, nima do tega nikakršnega problema ali pa to, kar se stalno potika. Problem je, ko se poseže po otrokih, gospe in gospodje. Otroci niso majhni ljudje z majhnimi pravicami. Otroci so majhni ljudje z velikimi pravicami. In ja, danes jaz ponosno povem, da imam veliko prijateljev, ki so drugače spolno usmerjeni. Poznam moški par, ki med drugim mi tudi pravi, da so v tem trenutku zadeve na zakonski ravni dobro urejene in da naj jih vendarle pustimo pri miru in da imajo poln kufer, to so njegove besede oziroma besede teh dveh moških, teh aktivistov, ki jim samo delajo škodo. To je ena zgodba. Nimamo dokazov, nimamo dokazov, da so vse raznovrstne skupnosti odraslih in otrok enako uspešne, enako varne in za otrokov razvoj enako ugodne. Nimamo teh dokazov. Upozoriti želimo predvsem na eno od možnih posledic takega razumevanja zakonika oziroma te novele, ki nas močno skrbi. V istospolni skupnosti otrok ne bo imel obeh staršev, torej matere in očeta. Seveda, tak položaj obstaja že od nekdaj kot posledica razvez, smrti ali opustitve starševske vloge zaradi raznih vzrokov. Prav je, kolegice in kolegi, da prav mi, Državni zbor, storimo vse, da se tem otrokom olajša prikrajšanje, da se jim olajša prikrajšanje, ki so ga utrpeli ob izgubi ali odhodu enega ali celo obeh roditeljev. Narobe pa je, če tega otrokovega položaja ne razumemo kot prikrajšanje, ampak kot povsem neko sprejemljivo okoliščino za že rojene otroke in za rodove prihodnih otrok. Kolegice in kolegi, do danes nimamo dovolj verodostojnih, neoporečnih znanstvenih raziskav, ki bi dokazale, da je taka prikrajšanost vse skozi zanemarljiva, torej sprejemljiva tako v otroški, kot tudi pozneje v odrasli dobi. Po mnenju francoskih etikov v usmerjevalnem odboru za bioetiko Sveta Evrope ima otrok legitimen in pomemben interes, da ima očeta in mater. Očeta moškega spola in mater ženskega spola.
in da dva očeta ali dve materi ali samski roditelj tega interesa ne more zadovoljiti. Usmerjevalni odbor za bioetiko Sveta Evrope je prepričan, da pravica imeti otroka kot splošna človekova pravica ne obstaja. Eno leto hitro mine, vmes pa menjamo ustavne sodnike. In takrat se je začelo. Ne? Lepo ste zamenjali ustavne sodnike, ki pa so, ne, referendumsko voljo ljudstva ista institucija, ustavno sodišče, predtem že dvakrat potrdilo. Ampak za svojo spremembo, glej ga zlomka, pa tokrat negiralo. Zanimivo je tudi to dejstvo, ne, da med temi šestimi sodniki, ki pa so o tem določali, ne, oziroma odločali, pa sta bila dva sodnika, ki sta bila med drugim akterja v tej referendumski kampanji, da bi prišlo do sprememb družinskega zakonika. Torej, z svojimi interesi neposredno vpletena v to. Tukaj zagotovo je ena velika senca dvoma o tem, kako objektivno in nepristransko je v tem primeru odločalo ustavno sodišče. Ne? Eden izmed poslancev koalicije med drugim v svojem govoru naslavlja, smo v letu 2022. Ja, res je, smo v letu 2022. Ampak tudi veste, v letu 2022 je potrebno spoštovati voljo ljudstva. In ljudstvo vam je dalo jasno vedeti, da si teh sprememb družinskega zakonika, ki posega v sam temelj družbe, ne želijo. In tudi v letu 2022 vam ljudje sporočajo, da si vaših sprememb, ki jih želite z tem predlogom, ne želijo. Veste, spoštovani kolegi iz koalicije, ni civilizacijska pridobitev, če vi teptate voljo ljudstva. V opoziciji so postregli še s podatkom, da je v Sloveniji trenutno samo okrog 250 homoseksualnih partnerskih zvez, medtem ko je heteroseksualnih zakonskih zvez in zunajzakonskih skupnosti okrog 350 tisoč. Zato v opoziciji upravičeno sprašujejo vlado in koalicijo, zakaj si jemljajo pravico, da teptajo referendumsko voljo večine državljanov in da so pravzaprav diskriminatorni do večine, ter da izjeme prenašajo na večino in jih spreminjajo v norme na državni ravni. Prav tako v opoziciji poudarjajo, da je ustavno sodišče s tokratno odločbo preseglo svoje pristojnosti in poseglo v pristojnost zakonodajalca, torej državnega zbora. Poudarili so, da je predlagana novela škodljiva in da ne ščiti najboljšega interesa otrok. In še, da bi kljub odločbi ustavnega sodišča vlada lahko pripravila drugačen zakonodajni predlog. Opozorili so tudi na pospešeno sprejemanje novele v državnem zboru, čeprav gre za tako zelo pomembno in ranljivo področje. Razkrili so tudi, da je na ustavnem sodišču že v pripravi tudi odločba glede upravičenosti samskih žensk do umetne oploditve z biomedicinsko pomočjo, kar skupaj s tokratno vladno novelo družinskega zakonika odpira nevarno polje hudih zlorab in odstira pot do uzakonjenega trgovanja z otroki in trgovanja z nosečnicami. Poudarili so, da predlagane spremembe družinske zakonodaje slonijo na totalitaristični ideologiji posameznikov LGBT in to ideologijo usiljuje o večini, ki te ideologije nočemo, ne zase in ne za svoje otroke.